dni nazaj sem se končno prebil do ključev od naše kocke in pol, ko sem jo prepeljal domov, sem gruntal, ja, kakšna dobrodošlica je čem narediti, in pol sem pač videl, da imamo pred bajto 3,99 metra dolga črna Fiat. Pejmo jih malo primerjati, ne? Upam, da v multipla vžgala. Yes! Ok, ampak čeprav sta oba dva avta isto dolga, že po proporcijah vidiš, da še zdaleč nista ista. In zaradi tega kocka zgleda taka kulska, retrofuturistična, medtem ko multipla zgleda pač ka multipla, čeprav avto mi dejansko ni tu grd. Zdaj sem se že naučil pri multipli, da ko jo parkiram, da moram dati šajbo dol, zaradi tega dam easy access. Kocka teh problemov nima. Pač tako... Ne, no, daj bejš not. Ja, ke novo. Tiplica je noter približno toliko čudna, kakor zunaj. Imaš tegale vesoljčka, pol imaš dva glavboxa, ampak daleč najbolj prepoznaven del pa tale sredinski zid. Tle noter imaš placa kakor češ. Kar me je pa presenetilo v pandici je pa tudi, da je skoraj toliko odbita. Lej, dejstvo je, da panda nima toliko placa kakor tipla, čeprav se zadnji še zmer čisto okej sedi. Ma pa isto dva glavboxa in tale ta zgoren je celo iz bambusovih vlaken. Je pa res, da se tle not ne sprašuješ, če bo avto vžgal, kar pa je dobra stvar. Je pa od Stellantisovih izdelkov pande zanesljivo tista, ki vizualno najbolj izstopa in res so mi všeč vsi tisti easter eggi, ki so jih dodali. Od pandice na armaturki do tegale napisa, ki se spreminja glede na kot, do tehle napisov, ki smo že rekli, da jih avtoličari verjetno ne bodo glih marali. Ampak kar imata pa oba dva tala avta skupno in to mi je pri njih najbolj všeč, je pa to, da glede na to, kako funky sta, se bo za volanom ful težko počutil slabe vole. To je pa veliko vredno.